Zori, sred zemlje, padajo nevihte, take, ki je bila prejšen tork. Strašne nevihte in odnesejo pol zemlje s sabo. In takrat krompirček pogleda na dan in zagleda, da je na strmem pobočju. In reče, kaj zdaj? A zdaj bom pa tle dol padel. Takrat pa zagleda, da dol, globok dol, je pa v dolini njiva, kjer je repa posejana in zori repa. In ena krasna repca je točno pred tem čompkom dol v dolini in mu kaže svojo belo red. In takrat čompe reče, ja, jaz grem ven in gre. Repa. Bliža ljubica, zdaj morava odbiti, vse za sabo morava pustiti. Vzemiva le nekaj rep seboj, zažejo bojo dobre, ko sama greva na dolgo pot pred nama. Bliža konc sveta, za roke se drživa, ko počla bo eksplozija pod nama. Je važno, da sva skupaj, ko pred zvezdam odletiva, drugače se v vesolju lahko zgubiva. Kjer živijo sveta bitja brez telesa. Od zvezd do zvezd pa teče tista dolga rimska cesta, po njej se pride v onostranska mesta. Mesta je najbrž lepa rimska cesta, a ljubica, glej, medva sva se zgubila. A veš, odkot misel na konc sveta, pa na tolo bo počla eksplozija, ker prav do konca je prišla ljubezen tajna. Za najpač njo vse, kar je tle, mi dva, vmes pa mrzla črna tma.
noće odbila ljubica, na potu jasno, tiho noć sveta, svao san na svojoj stran, očna. Psihosomatska pesam, napisana za časa francuske revolucije. Napisao je župnik Jacques Roux. Ta župnik je sodeloval v francuske revoluciji, ampak ker je pol v Parizu zavladala strahotna lakota, hrane je bilo povelika, ampak je bila skrita v skladiščih črne borze. A je Jacques Roux enkrat zbral vse svoje fante in so po noči lomili vsa skladišča črne borze v Parizu in naslednje jutro je bil Pariz poln hrane. Po ulicah je bilo hrane do kolen, vse solate pa zele, pa to je bilo že gnilo, ampak pršut je bil pa še boljši. A seveda Jacques Rouxa niso zato nagradili, oziroma so ga specialno nagradili, dali so ga v prvo dorišnico v svobodni Evropi, ki so jo tudi takrat prvič ustanovili, v Parizu so jo odprli, prej je bila sirotišnica, pa so rekli, da je norišnica. To je bil Sheraton, v Sheratonu je bil zaprt in tam je imel tudi knajp, serije knajpanja, tako so jih zdravili z vročo in z mrzlo vodo, polivali s cevmi. V tej isti norišnici je bil pa tudi Marquis de Sade, ki je bil pa iz drugih razlogov zaprt, čeprav je tudi sodeloval v francoski revoluciji, ampak literatura pol revolucionarna njegova ni bila več čisto všeč. Sam on je bil pa Marquis in je imel svojo dependanco, samo stranišča in kopalnice so bila ista. In tako je nekoč, ko je sedel na školjki in pisal svojo življenjčnosti, slišal Jacques Rouxa, kako prepeva to pesem. In takrat jo je Marquis de Sade zapisal. Napisal, da je avtor Jacques Rouxa. Francos! Odhodim denarci, pa odhodim domovci, pa odhodim brez veze, pa odhodim pozivnost. Sami pa nimamo drugega kot luknje za stanovanja, luknje v trebuhi, luknje v obleki. I jaz pa luknje v ritmu, mi smo reku do ušes, oni v zlatu čez in čez. Ko so prci se mastili, k nas so glasno pozabili. Oče mi je ta štos, jaz sem dober Francoz. Zato mi razkrito v treh metišči, pa v čem je ta štos, jaz sem dober Francoz. Zato mi razkrito. Čakaj me sratišči! Podhodim komovci, podhodim te zveze, podhodim podjetnost. Sami pa nimamo drugega kot luknje za stanovanja, luknje v trebuhe, luknje v obleke. I jaz pa luknje v ritmu, mi smo zreku do ušes, oni v zlatu čez in čez. Ko so prci se mastili, k nas so glasno pozabili. A če mi je ta štos, jaz sem dober Francoz. Zato mi razkrito v trebuhe